Zdravo, Urška tukaj. Danes imam za vas odlično kostanjevo pecivo. Recept za to kostanjevo pecivo ni moj, ampak ga poznam je delila gospa Zdenka. Gospa Zdenka, jaz sem na enem praznovanju poskusila vaše kostanjevo pecivo in je bilo top. Totalno navdušena sem bila z njim in se rekla, da vas moram povabiti, da me naučite pripraviti tole sladico. Ja, in jaz sem se z veseljem odzvala temu vašemu povabilu. Zelo rada pečem to, tudi pogosto, ker ga dam, ko je v jeseni, naberem, dam pire v zmrzovalnik in pečem celo leto in so vsi navdušeni. Torej, ste pripravljeni, da ga greva pripraviti, ker tole morava deliti. Seveda, mislim. Te pa greva. Zdenka, kaj moramo najprej narediti? Ko naberemo kostanj ali ga kupimo, boljše je, da ga naberemo sami, kostanj skuhamo. Kako dolgo ga kuhamo? Jaz ga kuham eno uro. Eno uro, torej in ohladimo. Zdaj, lahko delate tudi z marone, ne? Ampak boljše je kostanj. In ga ohladimo, boljše, da je malo še topel, ko ga začnemo stiskati. Imate kakšno posebno tehniko? Ker jaz sem že to vse polomila, ko sem stiskala. Jaz kostanj ne lupam, tisto je preveč dolgotrajno. Jaz kostanj stiskam s tem, ko ga imam za česen tudi. Ga dam notri. In stisnete. Kostanje pa potem pretlačimo skozi cedilo. Tako malo širše luknjice morajo biti na cedilo, ne? To ste mi povedali. Zato, da odstranimo tisto pač, kar je odveč. Evo, gledajte. Evo, in zdaj vse tisto črna kožica. Črno ostane v cedilo. Tu pa dobimo čisti pire za biskvit, za pecivo. Ko pripravimo kostanj, začnemo z pripravo biskvita. Torej, ločimo rumenjake od beljakov, ne? Beljake stepemo. Prej ste mi rekli, da dodamo malo sladkorja, eno žlico. Približno eno žlico, na koncu, ne, ko stepemo. Ko je že stepeno, pa še malo. Evo tako. Malo še stepeno. Eno debelo žlico. Preostanek pa predvidevam, da damo rumenjakov, ne? Ja, ja. Skupaj z vanilji sladkorjem še. Aha, še vanilji sladkor. Tako moja mama, kaj trebej takoj vse pospraviti, ne? Ja, tako se nabajamo, da se rešamo. Torej, miksamo tako dolgo, dokler se cuker ne stopi. In postane masa penasta. Penasta pa naraste vsaj za petkrat, ne? Zdaj pa? Zdaj dodam malo beljaka, da se to malo porazdeli, ta rumenjak. Skratka, mešamo, pa mora puhat s to ostati, ne? Zdaj pa dodajemo lahko, že lahko dodajemo kostanj. Verjetno ne vse naenkrat. Ne, tako postopoma. Tako kot pri moki, ne? Tako kot pri moki. Pa malo mešamo, pa spet dodajemo. Zdaj pa jaz to vam dam, da če skupaj pade, ka ne mu je skriva. Ne, evo, lahko spet dodate malo. Sestice, kostanj se lepo porazdeli, tudi če je zdaj v grudicah, ne? Pečico ogrejemo na 180 stopinj Celzija, program ventilacija. Gospa Zdenka, jaz običajno uporabim papir za peko. Ja, jaz pa, ko že pečem 50 let ali 60, pa postarem. Takrat, če peka papirja ni bilo, pa nisem navajena. Torej, maslo. Pekač premažemo z maslom in pa... In pomokamo. Čisto morahlo, ja. Okej.
Evo. Maso razporedimo po pekaču. Glejte, kak je rahla krema. Wow. Ostane pa poližemo, ali pa otroci. Ja, tukaj ni moke, pa lahko poližemo, ne? Fantastično je. Fejs dobro. Biskvit pečemo kako dolgo? 20 minut, 22. Jaz ga pogledam vmes. Ko zadiši, ne? Malo porjavijo zgoraj. Biskvit se peče, za kremo pa najprej stepemo dobro ohlajeno smetano, ne? Dodamo kaj sladkorja? Zdaj še ne. Ko bo na koncu, proti koncu, ja. Ko je smetana stepena, dodave še dve žlici sladkorja v prahu, ne? Doma rad bolj sladko, pa lahko doda več. Ker so že kostanji sladki, ne? Ja, ker so že kostanji, pa tudi pecivo. Zdaj pa? Zdaj pa dodamo kostanj, ampak z roko. Počasi dodajamo. Dodajamo, ja, počasi in zmešamo kostanj. Ne mešamo preveč, ker se nam slučajno smetana ne sesiri. Drugače bo tekoča krema. Ovaj, kako to dobro zgleda. Glejte te luknjice, kak je puhasta krema. Shranimo v hladilnik, da se krema stisne. Evo. Vau, kak je lepe. Zdaj pa počakamo, da se biskvit ohladi. Pa se stavimo, ne? Ja. Približno 3/4 kreme namažemo tukaj gor, preostalo četrtino pa te na vrh, ne? Ja. Da ne bom vse popackala, vi imate več izkušenj. Še malo, ja. Glej, kak je lepa. Zdaj pa še gori namaževa, ne? Gori pa namažemo, pa okrasimo. Še? Malo še mave. Se to je v bistvu potem lejko tudi torto, ne? Ja. Za okras po vrhu damo še malo tega kostanjevega pireja, spet čez to sito. Kako dobro zgleda. Meni se vse sline cedijo. Torej, ne pozabi si shraniti nekaj kostanja za dekoracijo. Ja, za dekoracijo. Evo, pa sve gotovive. Ja, res sem. Res zelo preproste kocke. Hvala, ker ste mi pomagali. Zdaj pa tisti najslajši del. Ideva jih razrezati, pa probati. Najboljše, da ko pripravimo pecivo, da ga shranimo čez noč v hladilniku, da potem lahko lažje reževe, ampak mi dve ga bova takoj razrezali in pojedle. Wow, kako se fajn reže. Lahko ga razrežemo na kocke, lahko kot torto, ampak mi dve bove pa na rezine. Rezine, ja. Wow, kako so lepe. Gospa Zdenka, najlepše hvala, da ste z mano in z nami vsemi podelili ta recept, ker tole je res fantastično. Bilo mi je veselje in seveda z veseljem tudi delim vse, kar je dobro in ta kostanjeva torta je res dobra. To pomeni, da boste še kaj prišli, pa mene in nas kaj naučili? Mogoče. Ko
kostanjevim rezinam se seveda prileže eno sladko vino. Gospa Zdenka, jaz sem nama izbrala tale traminec. In najlepša hvala, da ste bili moja gostja. Aj, Google, ti bi tudi malo. Odi, na. Odi.